Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni iz TV studija Idrijskih novic. Kljub COVID-u in vsem težavam, s katerimi se soočamo v zadnjih mesecih, bomo v današnji oddaji aktualno govorili o pustu. Z mano v studiju sta Miran Pišlar in pa David Velikanje, predstavnika kulturno-pustnega društva Glapa. Dobrodošla. Živa post. Smrt korona. Verjamem, da ste imeli kar veliko idej za letošnje pustovanje, pa me zanima, ali bo karneval potekal ali ne? Karneval bo potekal, seveda. Sicer bo malo drugače kot ponavadi. Dela je bilo, zdaj zanimi stvarmi manj, zanimi stvarmi več. Sigurno nam gre na roko to, da se tukaj trapare zgodi, rekel, in v svitu, in v Sloveniji, in v Idriji, tekom leta, da sploh ni težava. Mislim, težava je v tem, da moramo izločiti stvari, ne narata vsega preveč. V kakšni obliki bomo lahko letos Idričani spremljali karneval? Ja, bolj kot ne, bo breztečno. Pustovanje v Idriji ima že kar več desetletno tradicijo, čeprav je bilo samo društvo ustanovljeno šele konec 90-ih let. Miran Pišlar, vi ste bili prvi predsednik KPD Grapa, pa me zanima, kako je prišlo do same obuditve, do ideje o obuditvi? Ja, mi smo v bistvu že naši starši, naše generacije pred nami, je bila še kar za to temu podvrženo bliko, tem maškaram, in mi smo šli za nemi. Potle to, veliko smo pomagali, potle so pa oni skoraj obnemogli, ne obnemogli, pač določeni, pa so je bilo nacet veliko tišina okoli tega, in pa smo dobili se taki, belka nam tu paše, mislim, ne paše, pač, ko smo bili temu pa domače pojedeno podvrženje, ne tem maškaram, No, smo se nekaj usedili skupa, ne, pa da bi to probali še malo nazaj to obuditi. Ideje so bile iz vseh koncev, pač dnare je bilo pa len toliko. Zdaj smo rekli, če ćemo karkoli okoli tega narediti, da dobimo kakšna sredstva, da nam lih malo, da se lih malo pomoremo, ka prvati tu lozmire iz svojega danu, od vseh posameznikov, ne samo, da smo mogli ustanoviti društvo. Pač smo ustavili društvo, kaj je registrirano in na osnovi tega društva smo potem lahko šli malo prašiti, veliko pa domače rečeno, kalidvat, uradno kalidvat, da bi ima kakšen savt, da se je vse kakšen strošk materijala pa krevka posaratali pa tudi rekvizitija zelo zahtevni. Je šlo veliko materijala, veliko ena se, moram priznati, da veliko smo dobili od firm, še več smo pa dobili pa pač kukor je mokešen doma, pa kukor je mokešen lahko pa v temu prispevati. Ker nekaj teh stvaritev, rekvizitov, kateri ste naredili, so poželi veliko občudovanja, katera je tista, ki je mogoče vam najbolj pri srcu? Ja, jaz se spomnim bivšega župana Kodra, on je bil zmeraj zagovornik tega idrske tehnike, pa da se nekaj dahaja, da se nekaj premika, da se nekaj hible, pač Idr je znana po temu, da se je knapovsko mesto. Knapi so bili zmeraj iznajdljivi ljudi in so zmeraj nekaj naredili, improvizirali se in njemu se je tu strašno dopadlo, imel naš zelo velik podpornik tega. In to je meni veliko pomenilo, pa ne sem meni, mislim, da celom klubu, vsem cilj ekipa, ne. Jaz sem bil zmeraj za to, da je povorka. Zdaj, če je že povorka, se mora nekaj dahajati, da se ljudi pritihne, ko vse ti idrski prebivalce, kakoli ljudi, ki so, radi vidi, kakšna taka tehnika, ki so vse s tem seznajljeni. Mi smo bili zmeri za to, da se nekaj hibla, da se nekaj premika, pa če tega pa nares tako, da je lahko malo drugačka del narave, da mora biti lahko malo spavnt na nekaj, kar bi lahko, ali pa na nekaj, kar je bilo, pa da ni več. Sveš spominje še na vašo lansko dinohodko? Ja, tisto je bil pa moj pasivni ziv, a ne, zato pač en mi je kolega pokazal na telefonu, pač ena zadevca, ki se je star možakar naredil, tisto mene presenetilo s nekaj tu, bom pa tudi jaz naredil zaradi tega, da zdaj smo se zmeraj vozili, bi pa rad, da pa tu samo šlo, da bi pa tu hodilo, da se ne bi bilo na kalise, pa da bi tu se premikalo pač kot piš. In koliko časa je trajalo od same ideje pa do izvedbe, koliko ur dela je bilo potrebno? Ja, zdaj ur nismo štelka velikih, je bilo tudi pozabljenih. Pač mene je bolj zanimalo tisto, da bo tu šlo, pa da bo tu tudi nekaj zavedeti. Zdaj, sama konstrukcija, sama tista ideja, kako bo tu se spelalo, s njemu hmalo rešeno. Pa zdaj, kaj je gor dit, kaj da biti pohon, pa tisto mehanizm sem hmalo
na to naštudiral. No, potem tisto, kar je bilo pa enkrat tisto narejeno, da je šlo, zdaj kaj bomo pa gor delili. Potem nas malo polnilo na tam na tic, na tista reklama, pa dajmo nares pa dinozavrčka, a ne, pa ne bo pa, če že nadravo, pa ne bo pa dinohodka. V spominu je ostal tudi avtomobil, katerega ste skonstruirali in je zelo primeren za te naše ozke ulice, kajti ni bilo potrebno obračanje vozila. Tista je bila pa tudi fina. Nas smo pa dobili en tak avto v smislu, takrat je bila predstavitev bivšega predsednika Jugoslavije in pa njegove soproge Jovanke, da ste imeli zmeri take limuzine, da ima pa mi tako nares, da bo to šlo oba kraje. Kaj ta vtveder je težko obrniti, tisto se je pa obrnil kot nohovica, se je obrnil lehko kul, kudar se tev. Bočno se je ga parkiral kot ladje, šlo je v obi smeri. In dobili smo dva jogota, smo jih prerezali čez pol, zavorili skupaj, probali in že ta prva vožnja, ki je bila, malo smo prijeli en blatnik, ki je na škarpa, sem tisto ni bilo panike, ka ni to katlih. Ampak šlo je. Ta boljše je bila pa tista, ko smo šli za Afe že na Hleviše. Ko smo šli pred Hlevišem, je nam ta prvi motor zakohal lih prebab. Pa smo rekli, kaj čemo zdaj narediti? To ni problema. Zdaj ga uvesnemo, gremo pa sta drugim naprej, smo avto obrnili, pa gremo sta drugim naprej. Pridemo gor do parkirišča na Hlevišeh, zdaj ta prvi ne bi pa tihnil vsega tega te zgodbe, horskus, užemo še ta zadnjega, enega v prvo, ta druga v rekverc, pa je pa letil v to gor, ga ni štirkolesnika, da bi tak nahlo prišel na Hleviše. Gor so vsi presenečeni, no pa vse v redu, pa jih je začelo, pa ne mene, ta druga je skrbiti, mislim, ne naše, ne mene, pa moja ekipa, ki smo bili noter, ampak oni domočine gor, pa tiste, ki so tu ogledovali, kako boste pa tu obrnili, neko on bejšte, pa gledajte, pa smo se usilili, ta druga stran pa šlo li tako dol, kada je prišlo gor. Kaj gor ni bilo toliko placa, da bi ga lahko obrnili. Se pravi, veliko dela, veliko inovativnosti. Ja. Če se popolne... Imeli smo pa vnotar WC, imeli smo vnotar roštil, takrat spada pač od tista... Limuzina. Tako. Kakšni so bili pa sicer začetki pustovanja v Idriji? Začetki pustovanja so bili pa taki, veliko da eden med ta prvih je bil, so bili Šavletovi, gore na konc Rape, pa Vojko Tratnik. Ti so bili malo starejši ekipa od nas, ono je so bili tak, danes bi rekla, trovče, sem jaz temu napravimo trovče, pa če si jo svit narezal, kva pa nabiša mi. In oni so mi ta prvi take ideje, začelo se je s krava, potelo iz Vespe, narejeno, vanje na, da je, kaj je že bilo tisto? Zona, triciklom. Iz triciklom, ja, triciklom. Prešeč je bil narejen kač parovček. Kač parovček. Na vrhe je mu, vreko, prerizano, da je mu šofer glavo ven. Ja. Pa na nota si še pozabil, to tu, ta prvi ekip je tudi Emil, Emil pa stane. No, sa Emil, se pravi. Emil pa stane, stane, Emil pa stane na noti, ja. Idejna vodja, ta prva. Tako, ta prva idejna vodja. In tudi je mu velike take ideje, kar se kol tehnike tiče. Šavli, ta je mu, mislim. Bil oblikovalc zelo dober. Oblikovalc zelo dober, je mu izreden smisel za maske oblikovati. Šli smo na... V bistvu dol na bivši VNP, pa propen v rečkah, ko se ga niso skozi kapje, on ga ni bilo nečko spršil na Merkator, je bilo za dvih grave od krave. Pa so tu dici, bi rekel, temu naredili gor, potem prvoj, ko se tu še malo pa farbalo, pa ono dogradilo. In tista, ta prvi, bi rekel, v ta drugemu valu tega karnevala, je bilo ta prvi simbol tega pustnega društva, mislim, tega pustnega karnevala krav, zato se tudi reče kravneval. Pa temu smo, je pol ta beseda ostala. Bila pa tukaj težka, da so mogli tu redu dici noter, da so tu nesli povedari, s tem, da so imeli še zalohovnik noter od spuda, tako za... Eno haj papir. Za se. No, tako da je tu spoh šlo. Ko pridemo obiskovalci na mestni trg pogledati, kaj je KPD Grapa pripravilo, vidimo tisto uro in pol programa, ampak za to uro in pol programa verjetno ogromno ur, ogromno večerov preživeti v delavnici. Koliko časa traje priprave na sam krav? Čez pošteno bom povedal, kar se teh mehaničnih delov, mislim, kar se te tehnike tiče, jih veliko ur narejenih v garažah, po vseh hišah, a ne, vse različne skupine, pa različne ur, vsak ima svoje zadolžitev. Moram pa povdar, da veliko ur, pa veliko tega trudam, pa
so tudi ljudi za to, pa Vlušta noter, David, pa Tomaš, pa še marskečen zramko, tudi one dva ima tam, mislim, veliko več skrbi, pa veliko več dela, kako bo za to spelalo, pač mi, ko se odločimo nekaj narediti, bomo že naredili, za tisto ni tako važno. Šlo bo. One dva sta pa tista, mislim, ta glavne dva, ko to povezujeta in mislim, da je prav to, tak mora biti edino na ta način lahko to nekak gre skos. Če da bi imeli nek dveh, mi sami verjetno ne bi hodili, one dva pa tudi sama ne, če ne bi bilo neč odzad. Točno tako v bistvu je delo cele ekipe. Pa vse, ne? Vse ekipno, vse. In same te ideje se praktično celo leto zbirajo. Ne? Nekaj si sprutje zapisuješ, zapisujemo od pač kakšnih stvari do od, kako se zahodil, do kakšnih besednih igr, ki ti pade na pamet, do kakšnih stvari, ki se ti zdi, da bi se dalo na humoren način predstaviti. In to se pač dela skozi leto, ko enkrat pride bližji, se pa malo pregleda tudi arhive, večinoma lokalnih medijev, pa tudi kaj drugega, da se naredi en pregled, ne, kaj vse se je dogajalo. In pol si pa samizne skupine, tu se pa ponovno dogaja, kakšen mest pa pol do dva meseca pred samim krovnevalom skupine zbere, pa samizne teme. Ne, in pol, takrat Miran povedal, ali gre v neka tehnična izdelava, kakšne stvari, ali v kakšne maske, v kakšne ekipne predstavitve, kakorkoli, ali v plesne točke, pa pevske točke zadnje leta, se to veliko dogaja, se ogromno snima, ali pa pač v nek skeč, kakorkoli. Pol tiste, recimo teme, ki pa stane frej, pa probamo zdaj presobla tu skupaj s Tomažem, zdaj jaz, ali pa pač še kakšen drug, upam, da se bo tudi pridružil, se pol pa tisto proba vplest v tist povezovalni program, ne zaradi tega, da je pač določene stvari, ki vidimo smislu, da bi bile predstavljene pa obdelane, da jih ne bi spustila, ne, da se nekak probamo vsemu posvetiti, da ljudi nekak dobije tista inventura, no, recimo tisto prajne, ki ga nekak pričakuje od nas. Bi pa hvala vse tiste, ki delajo tu, te rekvizite, ki tega ni malo, pa to je treba vse zašiti. To je treba vse nekaj narediti, pa probati, pa nekaj se pasuje, pa nekaj pride nazaj, nekaj ne pride nazaj. Bi pa hvalil vse tiste, ki so v temu prisotni, da to delajo, vse tiste, bi se zahvalil vsemu, kaj pa ne. Ne bi posameznik, ampak vi se, kdo se to dela, pa mislim, da jih ni tako malo. Odziv udeležencev, gledalcev je vsako leto zelo dober. Verjetno to tudi nekako potrditev, neko zadovoljstvo, ko vidite, koliko ljudi se zbere na placu, z veseljem prijed pogledati ta krovneval. To je v temu je v bistvu v smislu. Ne? Zdaj ti, ko gledaš skozi leta tu stare posnetke, kak smo včasih tu čist drugač delali, rečmo, določene stvari so se vlekle, določene stvari so bile, no vem, pa se je slabo slišalo. Nekak iz tizga probaš napredovati in izboljšovati zadeva, predvsem zaradi tega, ko se zavidaš, da dol pride, da je reči, se ni važno, tavžnit ljudi, in tistih tavžnit ljudi ni prišlo gledati, da se mi tam nekaj predskval pa spakval, ampak ne moraš nekaj ponuditi. Tako da tu je, poleg tega, da je užitki, je tudi ratala neka dovornost. Ne? In ko enkrat vidiš, da je, kada biš ti tisto odziv iz publike, na mesto samo, ne, tist feedback, do tega, da naslednji spet pride, pol konc konco le vidiš, da nekaj delaš prav. Tako kot sem Mirana vprašal, bi tudi vas sedaj vprašal, katera je tista točka, katera je bila vam najbolj všeč v dosedanjih izvedbah? Če govorimo od, recimo, cela točka mi je bila vsekakor imitacije tiste tekme ali pa no, tekme v oponašanju Jelenjega roka. Kaj ste tisto na odru izvajala Danilo pa Peter, jaz sem samo lulal se, jaz sem se režel res tukaj, da me je bolj utrip, pa čelos, tisto je bilo pa res tuk dobro, rekel, nepredstavljivo, no, spontan, ono res, kar sem res užival, no. Kad točka cela, kad moment, kaj imamo v očih, pa pred leti, kad smo bili došli na avtobusni, kad sta dva Elvisa klonirana, imela na taha kadila kamičkanha, pravno motorna rjanha, no, to je ni prikolic, ko se je tista vrata od prikolice se dol odprla, noc sta imela mahle, lih malo preveč, da tudi one dva nista videla, kje sta, in iz tiste mahle se je strilo on tist kadilak pa skočil praktično pa tistih tračnicah dol na avtobusna postaja. Tu mi je rečmo res tudi zla stalo v spomenu. Jaz sem tako stal, da sem tudi en skudu, da je skoraj pred men zapelalo in tu mi je bilo tudi ena boljših. Pa lik
ko sem prišel enkrat gor v Grab, še ko smo se pripravili, ko sem prišel od Bajte Ki, ko sem šel tako gor po cist, proti Sovu, ko sem zagledal Jovanke. Mislim, ko bi bila ta prava, bi rekel, evo, je pa ta prava. Ne, pa to je bilo takrat, ko smo imeli joga tam. Tako, takrat je bil tist jogo, limuzina je bila za njih narejena in tudi pa prt je prišla, tist, ko je še zmeri čaka gor v gradu, v muzeju smo ga takrat sklonirali, tudi tak, da je dejansko tudi res da bila. Ne. Ko smo že v dvojnikih, Miran, tudi sami ste danes malce obujate spomin na srečanje s pokojnim Tomažem Pavšičem. To je bila tudi ena taka zanimivost, ko ste se skupaj pripeljali s Fičetom in marsikdo ni vedel, kdo je original in kdo je kopija. Ja, to je bila tak ideja, pač rekli smo, da bom avtošola, zdaj da ne bom rekel, zakaj smo le šli v ta smer. Moja prijateljica Neve se je baš trenila, da bo inštruktorca. Tomaže, pa nismo nič vprašali, če bo voznik. In smo potel, sem se rekel, se bom pa jaz uštemal voznika. No potel je pa ta zadeva, ko smo prišli čez plac, videl sem pa, da bo Tomaž Pavšič na Muzamiru, ko smo povedali mu, nismo tako ali tako nič. Snudno je šel v Mlinček, sem šel noter da neha, ko me je zagledal, o, je rekel, Miran, ti si se pa v mene uštemal. Mislim, sem ne rekel, Miran, ko mi ne poznal, pa ko, ti sem pa jaz ti rekel. Ja, sem rekel, Tomaša bi bil pripravljen z nami na našola varne vožne, gor da naše posvetovalnice, gor 3x3. Tako je bil za to. No in pokaj smo se pripeljali gor, imeli smo tak in fičo, kabriolet, ki so ga nam donirali gor iz Kanuble, no so nekaj malega smala, pa nima veze. No smo ga uštemali in ko smo prišli gor, dejansko ljudi niso videli, kjer je kjer. In pokaj smo sedli noter za meza, so pa rundali, da imamo še ba enake čevle. Ko prej jaz tega nisem videl. No pa je bila pa debata in na konc konca bil tako zadovoljen možakar, da je šel zunaj in predvsem je, lih malo prej, kad smo šli v Hrapa kamar, pa nema drima ob zaključku, se je zahvalil javno vsem, da je zelo poščečen, da je ljudi, mislim, da se pozitivno, rekel Kamaš, kar je se narčuje iz njega, ampak rekel, on ni to vzel kot narčevanje, ampak kot spoštovanje. V bistvu je tist dan, da povdne je z njemu zdajšnji župan govoril in mu je takrat, ko sta malo na maškare prišla, mu je kad malo namihnil, da če vidri, če te pa za maškare ne obdilamo, pa tudi nes neč uredno. Ne? Tako da ga je lih malo pripravil, mogoče na to on ni videl, zakaj. Ne? In tu tudi nam je recimo en tak alibi, ko se naj kjer praše, joj, kva pa če bo ta kaj zamiril, kva pa če bo, ne vem, mogoče nas ta tužil, ali ne vem koga, ne? Recimo, pa dejansko se lih malo talažimo s tem, lej, če tu knes, da bi te zamaškare obdelali hrapari na placu, pa tudi nes neč naredil. Ne, sem podobil informacije, da tudi za letošnje pustovanje so že bili neki odzivi. Ja, snemala se ena točka, ja, letos bo pač, kot sem že na začetku rekel, brezstično, tu pomeni virtualno, ne, in bom med drugim naredil tudi na TV oddaja, kjer so se določeni prispevki snimali zunaj, ne, in ena skupina je šla snimati demonstracije pred komunala, ne, proteste v bistvu. In še lih dobro se začelo, ne, je bil že dejansko resnec alarmiran obveščen župan, pa tudi direktorca komunale, ne. Aba nista videla, da se kaj tu dogajalo in jih je na začetku dejansko malo zaskrbilo, kaj se dogaja, ne, tako da tu je Če smo sam tu naredili, smo že veliko, ne, tako da že tu je bil en tak dohodk, tu pomeni odba laufa še zmeri, no. Bomo pa to tak naredili, da se bo dalo tudi blizu videti, pa da maškar, tako ali tako bo brezstično, ampak vseeno se bo da maškar je pelala ko lidarje. Pa bi vaju prosil za malce podrobnejši opis. Predvsem me zanima, kaj napoveduje vaša današnja oprava. A ja, lej. Uštimal sem se v trota, ko se dejansko počutim kot trot. Kar se ta kalvarija že začela, da vem, ležem doma pa ima. Ne. Tu je, tako da je trot. Nem kaj več. Sicer pa predstavniki kulturno-pustnega društva Grapa sodelujejo tudi na karnevalih po drugih krajih po Sloveniji, kjer predstavljajo idrijski karneval. Mogoče kakšna beseda o tem? Ja, imamo tudi izven šolske dejavnosti. Ena stvar je taka, da hodimo tudi v te domove starih. Tukaj se predstavljati malo, ne, to pa tam z varvanci malo zapojamo, zaplišemo, se malo poveselimo.
Druga stvar je pa to, ja, da se ena skupina ali pa par skupin, pa če na ekipa, no, že precej let gostuje po razno raznih karnevalih po Sloveniji. Mislim, da so bili v Cerknc, na Viru, zdaj, če je bilo še kjem, hoče sem spremljal, ampak mislim, da predvsem to doje, ja, Cerknca pa Virnca, tam super sprejeti, posebej se pripravijo za tisto, ok, velikrat se naveže na tisto, kar so tudi na karnevalu, da ne treba dveh različnih tož delati, ampak tisto malo razširje in so odlično sprejeti in zmeri vabljeni tudi za naslednje leto na te karnevalske prireditve. Omenili ste sem tudi... to pripomnil še, nega glede na Cerknca, smo tudi enkrat imeli, meko tukaj reže, da smo šli iz ladje v Cerknca. Bilo je zelo adrenalinsko, ampak prišli smo kjem, pa nazaj pa tudi lep odziv smo dobili, in pa smo rekel, da tega lihom več ne bi počeli zaradi tega, ker to malo zaradi cest, velik smo tudi riskirali, ne, smo šli pač po ceste s takimi sredstvi, ki dobro, ni bilo lihom najbolj, ampak v glavnem preživeli smo, pa se pa ta naslednja, ona naša usporedna ekipa je pa tu bolj zahrabila se pa bolj tako dedine tu vnotro kombi, pa tu pa ono, in da se to lihom bolj na tak način sprav kina na tisneh na karneval. Zdaj, v Idriji karneval poteka ob sobotah in potem ob torkih ponovitev, kar je za večino mest, malce bom rekel, nenavadno. V večini primerov so te pustne povorke samo enkratni dogodek. Zakaj v Idriji tako ob sobotah kot ob torkih? Zdaj, prav, zakaj je to že od začetka, tako malo špekuliram. Ne? Zdaj, šlo se je dvakrat, ne vem, se tudi konc koncev sosedi v crknem, tudi gre dvakrat, oni gre v nedelje pa v tork. Zdaj, jaz si mislim, da v nedelje zato se neha delo, če greš v zabuto, konc koncev lahko pol v nedelje malo počevaš, ne? Če se kaj taha zgadija, ne? Da moraš pač počevati drug dan. Tako da, mislim, da se je začelo zaradi tega, da se je sobota, tork je pa pač pusten tork, takrat je pa skor treba jeti. Zdaj, v zdajšnjem cajtu je pa taka, ne, kot smo že prej rekli, velik dela je vložen, velik cajta, da se vse to pripravi in si pač daš eno možnost več sep, ne, da to večkrat predstaviš, da pride do ljudi in ljudem, če enkrat na mure, pa pride je to drugič. Ne. Je pa kar nekaj takih, ki jih vidimo med gledalci, poslušalci obakrat, ne, eno sobota, eno tork. V samo izvedbo točk lahko vidimo, da je vključeno tudi kar nekaj mlajših, se pravi otrok ali pa mladostnikov. To pomeni, da tudi mlade zanima sodelovanje pri karnevalu. Če tako zamiš, sej otroc smo zmeri hodili v maška, ne, zdaj, ne lih tako težko animirati. Ne. Bel zanimivo je pol, da dejansko večinoma tudi kar ostane. Ne. Zdaj, okay, včasih je malo osipa tam vnotro v onih letih, ki greš študirati, ki niso skus v jedri, pa pol recimo, ko pride materinstvo, pa to, ampak koliko se jih pol vrne nazaj, tako da je nekak trenutno nas zleja, da bi nas, saj kar se tiče števila ljudi, ne, pa tudi pri tam mladih, pri mrskešnih vidiš samo iniciativnost, izvirne ideje, tako da je fajn videti, no, da imaš občak, da bo tu še lahko šlo naprej. Se pravi, za prihodnost krevnevala se ni bati? Tako se izgleda, no, zleja, da bi tu moglo jeti, no. No pa sedajmo sedaj malce posvetiti letošnjemu programu, kaj vse oziroma na kakšen način in kje bodo lahko občani spremljali program karnevala. Zdaj, če bom jaz program, zdaj, ko sem že mal trot, bom mal, pa ti bom najtvežen, bom del one, zdaj, pa ni včak sem mal. Evo, neče sem ven z kadra padel, lej, poh pa mahe se sem trot. Pa mal pa gledal, ka tu pa rize jedno vse na im zlave. Tu pa min, zdaj, ki v pandelk se bo začelo in bo vsak večer objavljeno na spletu, ti povezave, da teha bodo objavljene na našemu Facebooku, na internetni strani, na društvu in tak naprej. Vsak dan od 8. do 12. februarja, pol 7. zvečer, bomo aktivirali en posnetek, kompilacija video posnetkov z preteklih prireditev, vsak dan je na 4-5 točk, na 25 minut, da se bo dalo pač malo za nazaj pa gledati, kaj smo delali. V petek 12. bo izšla druga številka Idrskih noric, časopis, reko obseh bo v dvakrat večji, kot je bil pred lanskim in bo dostavljeno na vse naslove prebivalcev po občin. Od sobote 13. februarja, to pomeni pustne sobote, pa približno 14 dni, bo to dol na placu, tam, kjer je bil slaščičarna Žlekra Falpina na zadnje hor na vrh, na mestnem trgu. Notranja taka pustna umetniška instalacija v izložbi, tisto bo pač tako na ogled mimo idočimi.
v sobota, postna 13. ob 10. do povdne bo na radio Cerkno, Primorski val. Ena radijska igra, se je mladenci naredil, je bodo naredil in bo pač takrat spušena v eter v 10. Popovdne bomo mal glasbene točke z naših preteklih predjutov, kar lahko rečem, kar sem štev, da jih imamo že kar čez 75 pasnitih v vseh teh letih, bo treba kar naresti na selekcijo, do vsake skupine je mogoče par ta boljše zbranih točk. Bomo tu z mestnega ozvočenja enkrat popovdne predvajala, ne? Ob 6. bi bila pa ta posebna pustna TV oddaja, kada na informativna, dezinformativna, ne vem, TV oddaja, tudi ni še narejena, lih tak objavljena na spletnih platformah, lih tak se bo dalo linke dobiti od vriku naših internetnih spletnih strani društva do internetnih strani teh lokalnih medijev, recimo sigurno edira.com. Tako da boste lahko tam pa iskali, kam klikn, da boste lahko tu videli. V pendelk se bo pol šlo z mobilna enota pred dom starejših občanov Črni vrh, malo predvajati točke, spiti čist sem tako mobilno, neč brezkontaktno, reko, tukaj, da bodo imeli možnost malo tu poslušati. In pol jaz na postni tork, enkrat pa povdne, to prvo pred oba doma, pa malo pa jedrih, bo pa sam mobilna enota, ma se bo okul vazilo in predstavljalo pač določene točke, ko vzbuta, ne bodo, to bre, glasbene točke, ko se buta, ne da prišli na vrste. Zdaj, tu je načrtovan program, če se pa jave, kakšni karšni nikoli ne vem, težave ali drugačni ukrepi, ali da kaj nam ne bo ratalo tehnično speljati, bo pač lahko tudi kaj drugačen, ampak v osnovi je plan tak, točne, mogoče bolj lokacije pa ure boste na teh internetnih naslovih pa iskali tist, ko bo jemo interes, da ne v kaj zamodu. Pa seveda opozoritve la, ne, da če bo šel kjer kaj v eno kul, ne upoštival vse te ukrepe za izjeto širjeno, ko še posebej priporočila NIJZ, zaradi tega, ka, če se bo tkil začel ljudi nabirati pred kakšnim postaja mestnega ozvočena, bo treba enostavno na tisti lokaciji ozvočenja ohasniti, prekinti, tam bo tudi verjetno kakšen redar, ki bo opozarjal, ampak nasmemo si poroči, da bi bili zaradi nas ali ljudi kaznovani, pa ne zdaj sam kaznovani, da se ne bi dejansko okužbe zaradi nas širile, da ne bi bili ljudi kaznovani, pa tudi društvo, ker bi mogoče s tem tudi če mi ne vabimo, mi rečemo, poslušajte z balkona, poslušajte čez okno, dejte špancirati, budite v kruhu držine in tak naprej, torej še enkrat vljudno naprošeni vsi spoštovajno ukrepo. Verjamem pa, da bo zagotovljena doza smeha ob tej posebni oddaji, ki bo predvajana na pustno soboto. Mislim, sigurno se bomo trudili, to je tudi za nas neki novo. Ne? Zdaj, jaz sem tudi, ko gledam profesionalno narejene satirične daje pa televizije, jaz se tudi navalim pol ure od smiha. Tako da, če se bo kjer moratalo ob našem nakladajnu pa naših konstruktih kaj zasmejati, hvala Bogu, če ne bomo pa pač sem na nek nov način nam, se pravim, da zdaj še ne pa znan, način opozoril ali pa predstavil, kot smo že prej rekli, tista neizmerna zakladnica Trapare. Najlepša hvala obema za obisk v našem studiju, z upanjem, da bomo v prihodnjih letih lahko krenovali ponovno spremljani na mestnem trgu, uživo, ne pa v virtualni obliki. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za ogled in pa vabili tudi k ogledu posebne oddaje Krvneval 2021. Živo pust! Živo! Živeli!